Sem Nina Korič, prihajam iz Ptuja in sem atletinja. Čez vikend sem udeležila dobrodelnega pohoda za podporo otrok in tako bom tudi sama prispevala k temu, da bo jim nekako lažje. Upam, da se bomo videli v čim večjem številu, tako da bi lepo povabila vse, ki imate čas v tem vikendu, da se mi pridružite.